V hiši, ki stoji ob cesti na relaciji Drnovo-Krško, se je zgodil oborožen incident. Medsebojni obračun članov tihotapske tolpe je enega izmed njih pognal v beg z motornim vozilom, med katerim je povzročil hudo prometno nesrečo, v kateri je trčilo 12 vozil, število poškodovanih neznano. Priprava tako obširne vaje zahteva usklajeno delo strokovnjakov z različnih področij, ki zajema vse, od priprave scenarija, povabila in koordinacije raznih služb, do podrobnosti same izvedbe, kamor sodi priprava scenografije, scenarija poškodb, logistike in časovne sinhronizacije dogodka, kot tudi podrobna navodila sodelujočim akterjem na obeh straneh. Na prizorišče so poklicali policiste in gasilce, ki so obvestili klicni center 112 naj situacijo seznanje ekipe reševalcev urgentne službe. Zaradi varnostnih ukrepov si pristojni na hitro ogledajo razmere in ocenijo, da gre za nesrečo z več udeleženci. Takoj aktivirajo dodatne reševalne enote. Sledi primarna triaža. Vodja intervencije prične komunikacijo s centrom ter prisotnimi ekipami, ki jim dodeli naloge. Med reševalno akcijo se zgodi še en nov incident s strelnim orožjem. Zaradi varnosti na prizorišču se prekine delo in z ustreznimi ukrepi zavaruje kraj dogodka, udeležence v nesreči in reševalne ekipe. Naslednji korak je nevtralizacija grožnje s ciljem, da se čim prej omogoči nemoteno nudenje pomoči. V takih primerih pravimo, da gre za posebne, nepredvidljive okoliščine. Policija rutinsko opravi svoje delo in reševanje se lahko nadaljuje. Gasilci izvajajo manevre drugega za drugim, gasijo goreče avtomobile, režejo pločevino in pomagajo pri oskrbovanju ponesrečenih. Reševalci razporejajo in označujejo ponesrečence, zaustavljajo krvavitve in na kraju dogodka nudijo ostalo, najbolj nujno, prvo pomoč. Policisti pomagajo pri reševanju in hkrati skrbijo za varnost vseh prisotnih na kraju nesreče. Reševalci se v primeru množične nesreče soočajo s specifičnimi pogoji dela. Gre za kaotično situacijo, ki jo je potrebno v zelo kratkem času obvladati. Tehnična izvedba reševalne akcije je povsem odvisna od predhodnega dobrega teoretičnega znanja in usposobljenosti posameznikov ter usklajenega medsebojnega sodelovanja med vsemi pristojnimi službami na prizorišču. V skrbi na terenu so poškodovanci prepeljani v bolnišnice, ki so po predhodnem obveščanju o dogajanju na terenu pripravljene na njihov sprejem. Kam bodo prepeljani je odvisno od trenutnih namestitvenih kapacitet ter razpoložljivega strokovnega osebja. Vodje oddelkov uvedejo protokole za prednostno obravnavo. Razglašeno je izredno stanje. To je bila le vaja za primer množične nesreče. Želja vseh nas je, da se te ne zgodijo, a življenje je pogosto nepredvidljivo in nas preizkuša v najrazličnejših situacijah. Zato je pomembno, da smo vedno pripravljeni in strokovno visoko usposobljeni, da rešujemo življenja.